Oj, živijo. Dolgo se nismo videli, prevajal sem Enohovo knjigo iz angleščine v slovenščino. Padli angeli, njihovi zločini, njihovi velikani in obsodba. Zdaj pa tako, ne. Tale knjiga je zelo pomembna za tiste, ki imajo radi zgodovino, da malo raziščejo, kaj se je dogajalo. Pa za tiste, ki bi radi izvedeli, katerega boga častijo, Rimokatoliška cerkev, recimo. Izvirni greh je noter napisan, ker ni bil kislo jabolko ali pa jabolko, ampak so bili padli angeli, ki so vzeli človeške žene, ženske, in so jih zaplodili, katero so hoteli, in so te velikane rodili. Zakaj so bili pa to velikani? Zato, ker je bil združen angelski duh pa človeško meso. Razumete? In to je bil greh, izvirni greh na zemlji, ki se ne sme zgoditi. Od enega jabolka ne bi mogli biti takega klanja. Notri je napisan tudi, kateri padli angeli so bili, kje so prišli, kdaj so prišli, da so prišli kot zvezde nebes, dol, na goro Hermon. To je v Izraelu nekje. In da so nas naučili vojskovanja, čarovništva, urokov, izdelovanje nakita, ogledal, urokov takih, da otroci se splavijo, da se ne rodijo. In še take druge skrivnosti. In je bilo na zemlji tako zlo, da so te velikani požarali vse živo, kar je lezali, da so ljudje od groze bežali. Velikani so bili pa veliki 300 komovcev, komovci pa to krele. 44 cm in to je 135 metrov so bili velikani. In noter opisuje, da je Bog odločil, da bo te velikane vse zbrisal, potomce padlih angelov. In tudi ljudi, ki so se z njimi družili, pa so začeli upoštevati njihove znanja, neke naloge, prekletstva oziroma način življenja. Noe to je pa določil, Noe je bil pa od Enoha pravnuk. Noe je imel sina Metuzalema, on je imel sina Maleha, odvisno zdaj v katerem jeziku, ko ste to slišali, da me znali povezati to z svetim pismom. In ta Maleč je imel Noeta. In Noe je bil izbran. Ne? Ja. In trije sinovi in žena od njih. 8 jih je bilo. In tukaj noter je tudi napisan, da so te padli angeli in duhovi njihovi zvezani. Do konca časov. Konec časov je pa zdaj. In da bojo ti padli angeli se premikali v mrežastih oklepih v obliki medenine in železa. Tako zanimivo, ne? Zelo podoben sem prevajal, najde se noter dve namerni napaki urinjeni beseda ne v nekih molitvah. Tako da se tudi neke namerne napake noter opisuje grešne stvari, kjer so grešne stvari, kaj se ne sme delati. Ogromno se govori o izbranih in pravičnih, o pravičnosti, o Bogu modrosti in imena nad angelov, ki so vodila Enoha po nebesih, opisuje te stvari tako do dost vzvišeno, lepe stvari opisuje in tudi mogočne stvari in celo zemljo je preletel v enem svojem videnju ali sanjah. Potem je mogel te knjige napisati za svoje potomce in vsem to predati naprej. V enem delu sem zelo podrobno opazoval, da je Noe, preden se je začel ta vesoljni potop, se je začela zemlja trest. Ne? Zemlja se je prestavila, to je opazil, ampak je sam z eno besedo to omenjen, da se je zemlja nagnila. To pomeni, da dejansko je lahko prišlo do polja, do premika polja, sever-jug in da je zato bil ta vesoljni potop. Noeta barka je nekje na gori Ararat, ne bi bila najdena,
v Turčiji, meni se zdi. O kostjo velikanov jih je pa največ odkupil Vatikan, zato da to skrivnost zadrži za sebe, ker nočejo priznati izvirnega greha padlih angelov, ampak nam prodajajo lašo jabolko. Tako da na Siciliji so dost najdel teh kosti velikanov in najbogatejši. Na Siciliji so prav ti arheologi, kjer je Vatikan za zelo masne denarje to kupo. V teh velikanih si lahko preberete ali pa pogledate na spletu Giants, G-I-A-N-T-S, ali pa Book of Giants. Tako, na YouTube tega tudi zelo velik. L.A. Marzulli je zdaj DNK raziskal, naredil ene lobanje v Peruju in so dokazali, da to ni človeški gen. In da je direkten potomc teh padlih angelov. In eden od teh velikanov je bil tudi Goljat, ne, še iz David in Goljat, ta bitka. Tako da padli angeli so imeli zelo razvito tehnologijo in v bistvu so znanje to prinesli sem, da so nas zaslužnili. In oni so nam v bistvu zemljo ukradili, ker zdaj mi živimo po njihovi tehnologiji. Tudi sistem vas, ne, družbena ureditev, to je vse nesvobodna ureditev, ki človeka zatira. Tako da priporočam branje, to pač ni nobena nova religija, to lahko vzamete kot spravljica za lahko noč, lahko vzamete kot manjkajoči del Biblije, lahko pozamete, da se 50 dni malo zafrkava pa prevajal to, da bi lahko do zaston prebral. Ajde, držte se!